Zarolaj si slovensko muziko in uživaj. Trikrat dvojni vej pika zarolaj pika si. Lovšin, z novim albumom, vse če sodimo po naslovu, za spremembo, kličete k spremembi? K spremembi kje? V družbi? V glasbi? Ma jaz mislim, da kar se teksta tiče, ne, v načelu kličem predvsem na kako miselnosti, da sam pri sebi se odločiš, da nekaj probo drugače narediti. Da se ne boš vdal v sodo, da se boš vrnil, najdel, uprl, vse se da. In potem boš lahko za spremembo tudi uspel enkrat. Ne? In seveda potencialno je to lahko tudi sprememba potem v družbi, v kjerkoli pač. Tekst ima nekaj pomenov, seveda, ampak vseh pomenih ne si mislijo tisti, ki poslušajo muziko. Ja, se mi pa zdi to en tak zelo, zelo pozitiven komad. Sama sem ga dojela tako. Meni se tudi zdi. A so tudi drugi na plošči taki? Ma ne, plošča je seveda ima različne občutke, govorijo. Kakšen je tudi mogoče celo depresiven, ampak jaz zmeri probam tudi, če je depresiven, najdeti eno tako veselje v tem. Evo, popoln tujc, ki ga zdaj poslušava, je ima sporočilo, ki ni najbolj lušno, ampak ga povsem povem na ta način, da rečeš, ma, sej tako je mogoče res, ampak dajmo mi vsem uživati, kukor se da, pač v tem. Ali pa dajmo to spremeniti, ne? Ne, da si ne bomo popolni tujci, ali pa da ne bom jaz popoln tujc doma. Zakaj bi bil mogoče. Zato imam jaz tudi red druženje, da naredim. Čas smo rekli, vse albume itak se ne splača delati, kamo li še promocije, ampak dajmo se probati za spremembo družiti. No, in toliko ljudi je zmeri, ki jih je fajn videti, da se rečeš, dajmo, ali pa gremo v akcijo, namest, da ustaneš nek v eni svoji jebi, bi rekel. Ne. Španski borci pa ostajajo, ne? To pa niste spreminjali. Ne, ampak za spremembo sem prvič posnel z njimi album. Oni so bili do zdaj, res da sem jaz drugačne albume snemal, akustične, folk, kjer so oni, ki so v bistvu bolj nažigači, se nismo videli tam. Ampak zdaj sem rekel, zdaj pa zadnji čas, da z njimi naredim en album in v bistvu je bilo to. V bistvu sem to naredil za spremembo, ne, po svoje. No, kaj vas je pa navedlo k tej spremembi, da ste se namreč iz teh, kot ste sami dejali, folk, etno voda, povrnili spet v te bolj trde rokerske vode? V bistvu sem jaz seveda na koncertih skozi igram mojo zgodovino od Pankrtov, Sokolov, komade, ki so rock'n'roll, ki so punk. In tako da nisem bil nakol. Glik, zato me včasih tudi zanimali, jeti za spremembo, narediti kakšen mirnejši komad, jeti kam drugam. Osnova mi je to, da jaz pač osebno iščem zmeri malo drugačne zgodbe. In če sem posnel ene, dva, tri albuma zapored, taka divja, se rad umaknem eno mirnejšo musko ali pa drugačne, akustično, in obratno. Ne? In zdaj prečel čas, da sem enostavno začutil, da rabim nekaj tržga. Ne? Se pravi, so ti novi komadi bolj umazane igre kot pa tečaj romantike? Bolj, absolutno so. Kje ste snemali to novo ploščo? V glavnem smo jo posneli v Beli krajini, v čist novom studiju, ateljeju, glasbenem ateljeju Mira Dizdareviča v Črnomlju. Nekaj smo posneli v studiju Bobnare našega, dva komada, Rebija, Rebulus. Miksal pa večino postprodukcije smo naredili pa v Stuttgartu, v studiju Milana Sajeta, ki je bil tudi koproducent z mano,
Daylight. Tako da je bilo tudi, kar se tega tiče, zelo eno tako pestro kroženje po tem delu sveta. No, z gospodom Sejtem sva se prej pogovarjala pred tiskovno konferenco, pa sem rekla, da ima srečo, da živi v Nemčiji, v tistem samem centru glasbenega dogajanja. Pa je rekel nekako v tem stilu, kaj pa vam manjka, saj imate Petra Lovšina. Kako daleč sega ta vajna skupna zgodovina? Mila sem se spoznala par let nazaj, ko je naredil en moj komad, je naredil remix, ampak takoj sem videl, da je to tako dobro naredil in ko sem jaz vedel, kaj je on delil. On je šel, rečemo, na Kubo posnet drugi del tega slavnega kubanske zgodbe. Praktično en let snemo najboljše kubanske muskontere. Deluje remix za Tina Turner, ogromno nemških vrhunskih tudi punkovskih bendov je on posnel, miksa regi v Franciji, v Parizu, oziroma to afriško njihovo godbo. Tako da je en človek, ki oblada zelo dost različnih glasbenih prijemov in bilo to druženje res tako zelo simpatično. Sem malce brala kritike, še preden so vsi ti vaši komadi pravzaprav išli, ne? In se na predvsem mestih omenja, da bo ta vaša nova plata najbolj družbeno kritična po rdečem albumu. A bi se vi strinjali s tem? Bi se, po eni strani bi se. Ja. Nekako je, čeprav ni seveda ni tako aktualistična, ni tako direktna, kot je bil mogoče rdeč album, ampak pa moram reči, da niti nisem to toliko namaraval, ampak zgledaj, da je to nekako to kar rata. Jaz ne vem, še jutri izide naslovnica v Vikendu, kjer sem se jaz skozi zahec postavil eno tako piškulersko pozo in ta teden so glavni dogodki v Sloveniji strelski obračuni. Ne vem, očitno prihajamo res, ne da bi hotel kaj napovedovati, ampak v eni taki fazi smo in pač ta album enostavno, jaz sem ga v bistvu delil v tem okolju, prav v enem takom sloganu, bodi tukaj zdaj, na, seveda na moj način jaz čas kakšen tekst, če ni dovolj odmaknen, ali pa če ni dovolj direkten, se ukvarjam z njim pol leta, zato da bi, ker potem nočem biti neaktualističen, ampak seveda tudi ne odmaknen preveč, ker pol lahko kakšna stvar obstane del časa. Ta plošča je bila težko pričakovana med vašimi oboževalci, no bom rekla, sploh potem, ko ste najavili, da se boste vrnili k tršim rokerskim koreninam, izgleda, da vas publika še lep čas ne bo spustila iz rok. Kako dolgo boste še ustrajali oziroma koliko plošč recimo še nameravate posneti? A spoh razmišljate, kdaj o zaključku kariere? O tem reči ne razmišljam, takole, še dobro. Takole, kaj delam. Tudi letos je bila kljub temu, rečemo, recesiji, kljub temu nisem imel nobenega albuma, je bilo za mano zelo uspešna poletna turneja, par krasnih koncertov, tako da dejansko čutim, da je publika prihaja, da rab tako musko in upam, da bo zadovoljna s tem projektom. Na današnji tiskovni konferenci ste dejali, da ste bili dolgo časa one man band, zdaj pa ste končno ekipa. Lahko to razložite našim bravcem? Ja, dejansko je to, če pogledamo, imam dober producent, samo že praktično zmeri sem rad s kakšen sodeloval, ampak zdaj je band, prvič sem tudi izpostavil band v zadnjih letih. Zdaj so španski borci, je toliko močen njihov prispevk, da jih dam zraven, kjer se le da. Imam ekipo okrog Zigija, ki je skrbela, oni so nekak medijsko-artistični center operacij, kot smo mi ugotovili
To je kar nekaj mladih umetnikov najrazličnejših, mimo tudi če video, mislim, skupaj dela. In vsta Salamander, PR, market, PR agencija, organizator, organizatori, delali smo z ljudmi iz Bele krajine, ki so tudi tukaj prišli. Tako da, ja, zdaj smo ekipa in to je fino. Kdaj boste začeli s promocijskimi koncerti ob izidu nove plošče? No, jaz igram že, mislim, po jutrišnjem, ampak res velik koncert, ki ga bi omenila, bo seveda v kinu Šiška 18. oktobra. In to bo moj tret nastop v kinu Šiški, s Pankrati smo ga odprli in moram reči, se veselim, ker je, smo, s kinu Šiško smo res dobili dvorano na, na svetovnem nivoju in sam hodam, večkrat uživam na že kar nekaj koncertov, odličnih sem videl in se veselim, ker je res dobra atmosfera lahko tam. Rock and roll torej ostaja hišni bog? Absolutno, zato sem tudi ga dal uvod albuma. Hvala lepa za pogovor. Srečno. Zarolaj si slovensko muziko in uživaj. 3x2nive.zarolaj.si